Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dober večer in lepo pozdravljeni. Dobrodošlica na slavnostni prireditvi ob 50-letnici območno obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer in razglasitvi obrtnika leta 2018. Naš poseben gost, ki ga uvodoma pozdravlja med nami, je danes predsednik Državnega sveta Republike Slovenije, gospod Alojz Kovšca. Dobrodošli. Poseben pozdrav tudi predsedniku Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospodu Branku Mehu in direktorju Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospodu Danielu Lampergerju. Med nami pozdravljam tudi poslanca Državnega zbora Republike Slovenije, gospoda Franca Juršo. In državnega svetnika, gospoda Branka Šumenjaka. Poseben lep pozdrav tudi županji občine Ljutomer, gospe magistrici Olgi Karba. Pozdrav tudi županom sosednjih občin, občinskim svetnikom, predstavnikom občine Ljutomer, zavarovalnic Sava in Triglav, predstavnikom sosednjih zbornic ter članom kluba Manager. To je vaš dan, spoštovani obrtniki, podjetniki, obrtnice, podjetnice, častni člani in članice, upokojeni obrtniki in obrtnice in nekdani funkcionarji območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. Iskrena dobrodošlica tudi vsem vam. Podelitev priznanja obrtnik leta 2018 letos torej sovpada z izjemnim jubilejem. 50 let organiziranega delovanja stanovske organizacije tukaj v Ljutomeru je izjemen jubilej. V tednu, ko občina Ljutomer praznuje svoj 62. občinski praznik, v letu, ko se spominjamo naših prednikov, ki so državi in jeziku pred 150 leti odpirali obzorja na prvem slovenskem taboru, bomo delu obrtnikov in podjetnikov v naši občini dali posebno težo. Saj že pol stoletja dokazujete, da se skupnim, povezanim delom da napraviti velike korake. Vsako leto naše druženje tukaj na glavnem trgu spremlja tudi glasba. Nocoj ne bo nič drugače, naši gostje so tokrat člani okteta Arion, začeli bodo z domoljubjo pesmijo Jakoba Aljaža, Oj Triglav, moj dom. Dobrodošli. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih raban. V letni vročini na strme vrti, da tam si spočije v samoti srci. Ker potok izvira v skaloju hladan, Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako Oj, Triglav, moj dom, če tudi je svet, začaral s čudesi mi večkrat pogled. Tujina svetlja je kazala mi kras, le na te sem mislil ljubišče vsak čas. O tebi sem sanjal svej svetli dvoran, Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako
Hvala lepa, okteto Arion. Na oder pa zdaj vabim nocojšnjega slavnostnega govornika, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, gospoda Alojza Koščco. Dobrodošli. Spoštovane obrtnice in obrtniki, spoštovani prvi med ljutomerskimi obrtniki in današnji gostitelj, predsednik območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer, gospod Daniel Zelko, cenjena županja magistrica Olga Karba, spoštovani predsednik obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospod Branko Meh, spoštovani poslanec in spoštovani državni svetnik, cenjeni prejemniki priznanj, gospe in gospodje. Dovolite mi, da vas vse skupaj lepo pozdravim v imenu Državnega sveta Republike Slovenije, ki je v pomembnem delu tudi zastopnik interesov slovenske obrti in podjetništva in tudi zastopnik interesov lokalnih skupnosti. Z velikim veseljem in častjo sem sprejel vaše povabilo na današnjo svečano prireditev ob polstoletnici organiziranega obrtniškega in podjetniškega delovanja na območju Ljutomera in okolice. Prlekija že dolgo ni znana le po kmetijstvu in vinogradništvu. V zadnjih desetletjih se je ta rodovitni del slovenske zemlje pospešeno razvijal v smeri krepitve industrije, pa tudi trgovine in storitvenega sektorja. Poseben pečat razvoju je pridodal razvoju obrtništva in podjetništva, ki ima v tem delu Slovenije dolgo tradicijo in je že stoletja vlečni konj gospodarstva in narodovega kulturnega in duhovnega napredka. Nikakor ni naključje, da je prišlo prav v Ljutomeru pred 150 leti do prvega množičnega narodno-političnega zborovanja z zahtevo po temeljnih narodovih pravicah, uradni rabi slovenskega jezika in zedinjeni Sloveniji. Tabor v Ljutomeru 9. augusta 1868 je odprl pot taborskemu gibanju v slovenskih deželah in dal prepoznavnost Slovencem v celotni monarhiji. Natanko 100 let po znamenitem in za Slovence prelomnem taboru, pa ste v Ljutomeru leta 1968 prav tako in zopet prvi v Sloveniji ustanovili Združenje obrtnikov in gostincev občine Ljutomer, ki je bilo tudi soustanovitelj takratne stanovske organizacije Zveze združenj samostojnih obrtnikov Slovenije. Vsi ti čestitljivi ljubireji odevajo Ljutomer v letošnjem letu v prav posebno praznično podobo in iz te pomembne tradicije lahko z vsem ponosom črpate moč za prihodnje razvojne izzive, ki so pred vami. Za obrt in podjetjem bolj prijazno poslovno okolje lahko veliko naredi lokalna skupnost. Vendar številni izzivi presegajo lokalno okolje. Sodelovanje prav vseh deležnikov pri pridobivanju razvojnih sredstev prinaša koristi prebivalcem regije in vsem obrtnikom ter podjetjem, ki se odločajo za nove naložbe in ustvarjajo nova delovna mesta. Razvita prometna infrastruktura, urejene poslovne cone, usposobljena in izobražena delovna sila, tradicija podjetniškega razmišljanja. Vse to so pogoji, ki lahko v lokalnem okolju pripomorejo k rasti obrti in podjetništva in standarda prebivalstva. To je zelo pomembno. Malo gospodarstvo namreč predstavlja kar 99% vseh podjetij in zaposluje približno polovico vseh zaposlenih v slovenskem gospodarstvu. A če tudi se lokalne skupnosti zelo trudite za prijazno poslovno okolje in dejavno podpirate razvoj obrtništva in podjetništva, ostajajo mnogi izzivi posledica še vedno neurejenega zakonodajnega okvirja. Srečujemo se z vedno novimi administrativnimi ovirami, zapletenim poslovanjem v malih podjetjih, prepočasi se premika na področju digitalne transformacije in internacionalizacije obrtnikov in podjetnikov.
Zavedeti se je treba tudi, da bo svet prihodnosti precej drugačen, kot je današnji. V novih okoliščinah se kaže zelo pomembna povezava obrti in malega podjetništva z univerzami in znanstvenimi inštituti. Na sistemski, to je državni ravni, je treba tudi bistveno več postoriti za hitrejši prenos novih znanj in inovacij iz akademske sfere v obrt in podjetništvo. V ospredje gospodarske dejavnosti stopata ekologija in obnovljivi viri energije. Prihodnja globalna ekonomija bo temeljila na nano, bio, neuro in informacijsko-komunikacijskih tehnologijah. Zavedati se moramo realnosti. Naše gospodarstvo potrebuje znanje, veščine in spretnosti. Nažalost, naš šolski sistem proizvaja kader za svetovni trg, ne pa za naša podjetja. Tukaj je potrebno narediti velik korak naprej. In kot vidimo po letu dni, čeprav smo na področju vajeništva naredili določene zakonodajne korake v pravo smer, s strani inštitucij države še vedno ni prave podpore, da bi te rešitve zaživele tudi v praksi. Zato je še toliko bolj pomembno, da čim prej ustvarimo bolj prijazno in konkurenčno delovno okolje, kakršnega želita in tudi zahtevata slovenska obrt in podjetništvo. Spoštovani, dovolite mi, da ob visokem jubileju čestitam vodstvu območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer za dosedanje uspešno delo in mu zaželim veliko uspeha tudi v prihodnje. Čestitke tudi vsem prejemnikom priznanj obrtnik leta 2018. In ob tej priložnosti seveda tudi čestitke občini, župani in vsem občanom ob občinskem prazniku, ki ga boste praznovali v naslednjih dneh. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa, gospod predsednik. Res je nocojšnja prireditev poteka v tednu, ko občina Ljutomer praznuje svoj 62. občinski praznik. Ves današnji dan je že namenjen podjetništvu, obrtništvu, gospodarstvu. Na okrogli mizi na obrtni zbornici ste popoldne obrtniki in podjetniki s številnimi sogovorniki govorili tudi o tem, kaj pravzaprav pričakujete od nove vlade, o pomankanju delovne sile, o regresnih zahtevkih, pa tudi o poklicnih boleznih. Na oder zdaj vabim županjo občine Ljutomer, gospo magistrico Olgo Karba. Dobrodošli. Drage obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki, spoštovani visoki gostje, drage občanke, dragi občani in prijatelji iz pobratenih mest Užic in Fulneka. Občina Ljutomer praznuje 62. praznik občine, 150. obletnico prvega slovenskega tabora in pa izjemno lep in visok jubilej odličnega dela in sodelovanja obrtne zbornice Ljutomer. Lepo je biti županja, imeti dobro ekipo in dosegati uspehe. Še posebej, če imaš v svoji skupnosti uspešne, marljive, sposobne obrtnike, obrtnike, podjetnike, podjetnice. Mi imamo v naši skupnosti izjemno srečo. S tem, se opravičujem, se zelo radi pohvalimo. Ampak kar je res, je res. Ne vidim izzivov voditi občine, če ni uspešnega pogovora z ljudmi, ki vedo, kako trdo je delo, kako trdo je treba delati, da dosežeš uspeh. In prepričana sem, da bi tudi mi tisti, ki so nam zaupane funkcije v javnih sferah, se morali zgledovati po vas
In tudi takrat bi se morali zamisliti, da pa res moramo iti v pravo smer. V naši skupnosti smo izjemno ponosni in počaščeni, da bo obrtno podjetniška zbornica Ljutomer letošnji občinski nagrajenec. Pred 8 leti smo se skupaj pogovarjali, kaj so tiste prioritete, ki jih je potrebno, da se zgodijo v naši skupnosti, da boste imeli spodbudno delovno okolje. Hvala malo lepa za pobude, kajti če ne bi imeli vas, potem se tudi marsikaj ne bi zgodilo. Če se spomnimo nazaj, smo znižali nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, določili smo prijazno finančno bremenitev v poslovni coni, ki je letos skoraj zapolnjena in moramo razmišljati o širitvi. Spomnimo se, da smo skupaj tudi oblikovali sklad za podporo tistim, ki so začeli z podjetniško oziroma obrtniško idejo. Potrebno je podpirati malo gospodarstvo. O tem sem prepričana. Mislim, da nam je skupnimi močmi marsikaj uspelo. Zato iskrena hvala predsedniku obrtno-podjetniške zbornice, gospodu Danielu Zelku in vsem članom, vsem vam, spoštovane obrtnike, obrtnike, da pomagate sooblikovati zgodbo o uspehu v naši skupnosti. Iskrena hvala tudi vsem članom obrtno-podjetniškega strateškega sveta, s katerimi smo vsakokrat pred vse občinskega sveta predebatirali vse teme, ki smo jih kasneje tudi z dobro ekipo občinskih svetnic in svetnikov kasneje dokončno realizirali oziroma se odločili z vašim predhodnim mnenjem, da peljemo stvari pravo smer. Izjemno smo ponosni letos na 150. obletnico prvega slovenskega tabora. Izjemno pa sem bila danes tudi počaščena, ko sem lahko sodelovala na okrogli mizi. In bila sem navdušena nad besedami predsednika državnega sveta, ki je povedal, da se bo odločno zavzel za to in tudi predsednik obrtne zbornice Slovenije, kar ste skupaj zapisali v programu in posredovali vladi. In takrat mi je bilo lažje, ko smo sprejemali odločitev, da je potrebno narediti oziroma organizirati tabor v letošnjem letu, tako kot so ga naredili pred 150 leti. Potrebno je pogledati naprej, seveda se pokloniti našim prednikom, vse tistim idejam, predlogom, ki so bili takrat podani. Ampak odločno in pogumno se je potrebno ozreti tudi v prihodnost. Tako da smo se odločili, da bodo spregovorili ljudje iz obrtništva, podjetništva, civilne družbe. In iskrena hvala gospodu Danielu Zelku, ki bo spregovoril v imenu obrtnikov, in pa gospe Mariji Kralj, predsednici kluba menedžerjev iz Ljutomer, ki bo spregovorila v imenu gospodarstva. V Ljutomeru ne bomo delali revolucije, ampak bi radi opozorili na to, kako se da tudi z majhnimi koraki, zdravo kmečko pametjo in z dosti manj birokracije delati dobre stvari. Samo zgled po obrtnikih in podjetnikih si je treba vzeti in mislim in prepričana sem, da smo na pravi poti in v pravi smeri. Zato iskrena hvala za vsa vaša dobro opravljena dela, uspešno tudi v prihodnje. Skupaj smo močnejši, prosimo vas za pobude, predloge in seveda vsi vabljeni na jutrišnjo slovesnost, kjer obrtna zbornica prejme priznanje občine, še posebej pa na osrednjo slovesnost v park prvega slovenskega tabora ob 10. uri v nedeljo, kjer mislim, da je prav, da vsak tisti, ki je zaveden Slovenec, mora biti v parku. Iskrene čestitke tudi letošnji obrtnici leta in pa seveda iskrene čestitke, drage občanke, drage občani. Hvala lepa vsem za vaš prispevek. Hvala lepa, gospa županja.
Jaz pa na oder ponovno vabim oktet Arion, ki nam bo nadaljevanje tega večera polepšal s pesmijo Danila Bučarja Tam, kjer so pisana polja. Oktet Arion. Kjer pisana so polja, kjer dobra volja, kjer ne okipi planine, vedre so neba sinine, tam, kjer se stuseček vije, solce zemlja nas osi, Tam, kjer ptičice žgolijo, srca vsem se veselijo. Tam dom je naš in vaš, tam dom je naš in vaš. Tam, kjer za nas odekli, Mari preplita, pitje fantov vas odmiva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš in vaš, tam smo mi, tam smo mi, tam smo mi in z nami vsi, tam smo mi in z nami vsi. In z nami vsi. Vsako poletje, ko se srečamo tukaj na glavnem trgu Ljutomeru, je naš dobrodošel gost tudi predsednik Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospod Branko Meh, ki je z nami tudi nocoj kot predsednik zbornice in tudi dolgoletni uspešen podjetnik, nas bo popeljal skozi zadnjih 50 let truda domačih obrtnikov in podjetnikov. Dobrodošli in vabljeni na oder, gospod Meh. Spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Aleš Kovsa, spoštovana županja občine Ljutomer, magistra Olga Karba, cenjeni predsednik območno obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer, gospod Daniel Zelko, spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice in podjetniki, cenjene nagrajenke, nagrajenci in ostali gostje. V veliko veselje in čas mi je, da lahko skupaj z vami obeležujem častitljivi jubilej. Že pol stoletja območno obrtno-podjetniška zbornica Ljutomer uspešno upravlja temeljno poslanstvo, to je na vse možne načine pomagati obrtnikom, da bodo lažje živeli in delali. Davnega leta 1969 je 12 združenj, med katerimi je tudi združenje iz Ljutomera, ustanovilo prvo samostojno obrtniško organizacijo, Zvezo združenj samostojnih obrtnikov Slovenije, ki jo štejemo za neposredno predhodnico današnje obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Zbornični sistem, ki so ga izgradili naši predniki, že 50 let zastopa interese malega gospodarstva. Svetuje, informira, izobražuje in pomaga pri izboljšanju poslovnega okolja. Malo gospodarstvo predstavlja več kot 98% vseh podjetij v Sloveniji in zaposluje približno polovico vseh zaposlenih v gospodarstvu. Z gotovostjo zato trdim, da je prav malo gospodarstvo gonilna sila slovenskega gospodarstva.
Prav zato je toliko težje razumeti, da nam prejšnje vlade niso namenjale dovolj pozornosti. Upamo, da bo nova vlada vendarle pripoznala velik pomen in potencial slovenskega malega gospodarstva in nam priskočila na pomoč. Ne govorim o nikakršnih finančnih spodbudah, pač pa o prijaznejši zakonodaji, zaradi katere bomo lažje delali, se razvijali, konkurirali na domačem in tujih trgih. Za izboljšanje pogojev za poslovanje obrtnikov in podjetnikov vsi na nacionalni in na lokalni ravni prizadevamo vsak dan. Ne bom pretiraval, če rečem, da skoraj vse dni v letu. Ne predstavljam si, kakšno zakonodajo bi imeli v državi, če si ne bi prav naša organizacija prizadevala za spremembo spornih zakonov, podzakonskih aktov in raznovrstnih pravilnikov. Zadnji v vrsti je pravilnik o poklicnih boleznih, ki je škodljiv za delodajalce in ki ga je želela ministrica za zdravje po hitrem postopku sprejeti še pred volitvami. Na srečo smo uspeli zaustaviti sprejetje pravilnika, o njegovi vsebini pa se bomo pogovarjali z novo vlado. Očitno so nas trud prepoznali tudi naši člani, obrtniki in podjetniki, ki kljub prostovoljnemu članstvu ostajajo pripadni zbornici in nas članstvom podpirajo. Očitno so nas trud prepoznali tudi naši člani, obrtniki in podjetniki, ki kljub prostovoljnemu članstvu ostajajo pripadni zbornici in v tem letu moram reči, da je v naše vrste pristopilo več kot 500 novih članov. Ostajamo največja zbornica gospodarstva v Sloveniji in to je nekaj, na kar moramo biti ponosni vsi, tako krovna organizacija kot vse območne zbornice. Dokazali smo, da smo povezani in da se zavedamo dejstva, da smo lahko močni in slišani le, če smo številčni. Ob tem si seveda želim, da bi tudi več mladih obrtnikov in podjetnikov prepoznalo korist povezovanja v zborničnem sistemu. Med nami pa so nocoj tudi uspešni posamezniki, ki so si svojim delom v minulih letih prislužili visoka priznanja naše stanovske organizacije. Iskrene čestitke vsem dobitnikom priznanj in prejemniku priznanja obrtnik leta 2018. Čestitke tudi vsem vam v praznovanju 50-letnice območno obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer in vam želim še veliko uspešnih desetletij srečno. Vsem občankom, občankam in občanom pa želim vam ob vašem občinskem prazniku, katerega praznujete v teh dneh, še veliko uspeha in sreče. Hvala vam. Hvala lepa, gospod Meh, ker ostanite še z mano na odru. Vabim pa tudi še direktorja Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospoda Danila Lampergerja, da se nama pridruži. Čas je namreč za prvo podelitev priznanj nocoj in sicer so to posebna priznanja. Upravni odbor Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije je namreč sklenil, da danes o praznovanju 50-letnice območne Obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer podeli nekaj posebnih priznanj. Prejemnike prosimo tudi, da se nam v nadaljevanju pridružijo na odru. Spoštovane, spoštovani, posebno čas in prijetna dolžnost mi je, da lahko danes podelim najvišja priznanja, katerega podeljuje Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije, za posebne zasluge posameznikom, kateri so dajali poseben pečat obrtno-zborničnem sistemu in seveda graditev gospodarstva v Republiki Sloveniji. Najprej podeljujemo srebrni ključ 2018 in prejme ga Cvetka Zupančič. Iskrene čestitke in aplavz za Cvetko. Žal je, danes ne more biti z nami, si pa zasluži naš močan aplavz.
Srebrni ključ 2018 prejme tudi gospod Valter Dvanajščak. Vas prosim vse skupaj, če stopite pred mikrofone, da vas bodo tudi naši fotografi dobro videli. Kar izvolite naprej. Tako. Iskrene čestitke gospodu Dvanajščaku, kar ostanite še z nami na odru, gospod Dvanajščak. Srebrni ključ 2018 Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije prejme tudi gospod Robert Krajnc. Čestitke, tudi gospodu Krajncu, še skupna fotografija. Tudi vas vabim, da še ostanete z nami na odru, da na koncu naredimo še skupno fotografijo. Nadaljujemo s podelitvijo najvišjih priznanj Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Še en srebrni ključ za leto 2018 bomo podelili. Prejme ga gospod Miran Filipič. Aplavz tudi za gospoda Filipiča. Gospod Filipič se je opravičil, žal ga danes ni z nami. Si pa zasluži prav tako naše iskrene čestitke. Srebrni ključ za leto 2018 Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije prejme tudi gospod Ivo Ozmec. Tudi tokrat seveda iz rok predsednika in pa direktorja Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije gospoda Meha in gospoda Lampergerja, iskrene čestitke gospodu Ozmecu. Še en srebrni ključ 2018 je to. Aplavz in še skupna fotografija. Hvala lepa, gospod Ozmec. Še en srebrni ključ imamo za leto 2018. Prejme ga gospod Matjaž Osterc. Kar 6 srebrnih ključev, torej ob 50-letnici območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. In tale že 6. danes gre v roke gospodu Ostercu, iskrene čestitke. Tako, zdaj bo kovina postala še žlahtnejša, kot radi rečemo, čas je za zlati ključ. Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, prejme ga gospod Daniel Zelko. Naš prvi zlati ključ, torej, ki ga bomo danes podelili, iskrene čestitke tudi gospodu Zelku. In še eno posebno najvišje priznanje Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije bomo podelili, to je Zlati pečat 2018 ob 50-letnici ga prejme območna Obrtno-podjetniška zbornica Ljutomer. Iskrene čestitke. Predsednik gospod Daniel Zelko bo prevzel tudi to priznanje, torej Zlati pečat 2018 Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Čestitke naši območni obrtno-podjetniški zbornici za to visoko priznanje. Tako, zdaj pa vabljeni še vsi nagrajenci, da se nam pridružite spredaj na odru še za skupno fotografijo.
Morda stopite pred mikrofone, se vas bo bolje videlo. Še enkrat velik aplavz vsem našim nagrajencem. To so torej najvišja priznanja, ki jih podeljuje Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije iz rok predsednika in direktorja krovne zbornične organizacije. Za spomin še kakšna skupna fotografija. Še malo nasmeha, pravijo fotografi. Lepo, hvala lepa vsem in iskrene čestitke vsem dobitnikom. Preden se posvetimo še podelitvi priznanja Obrtnik leta 2018, pa na oder ponovno vabim naše glasbene goste. Oktet Arion se nam bo v tretji današnji točki predstavil s pesmijo Ubalda Vrabca Zdravica. Сладко, ки нам оживля жиле, сърци разясни и око. Ки утопил се скърбил, потетит пърси хуп буди, потетит пърси хуп буди. Кому найпрей весело здравицо, братє, чмо запит? Бог нашо нам дежело, Бог живи весловинський світ. Брате усе, кар нас є, сино словиче матере. Живи най всі народи, ки хребе ми дочакат дан, да куде сонце ходи, препири світа бо прегнан. Короят кроз болсак, не урак лесо сет, Hvala lepa, oktet Arion je bil tole še, se bodo gospodje vrnili k nam na oder v nadaljevanju. Zdaj pa je čas, da povabim na oder tudi predsednika območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer, gospoda Daniela Zelka. Gospod Zelko, izvolite in dobrodošli še enkrat na našem odru. Lepo pozdravljeni na nocojšnjem, sedaj že tradicionalnem svečanem dogodku območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. Še posebej letos, kot tlakujemo zlato pot obrtništva in praznujemo 50 let aktivnega delovanja in ko z velikim veseljem podeljujemo najvišje priznanje obrtnik leta za leto 2018. V občinskem prazniku vsem občankam in občanom občine Ljutomer iskreno čestitam in želim lepo praznovanje. Pol stoletja že člani naše organizacije tvorimo pomembno vez v gospodarskem razvoju našega okolja ter zaposlovanja v vseh štirih občinah. Po trdno zastavljenih temeljih začetku aktivnega delovanja Ljutomerskega obrtnega združenja leta 1968, danes mineva natanko 50 let, odkar imamo obrtniki in na področju obravne enote Ljutomer svojo stanovsko organizacijo, kamo po svojem statusu tudi najbolj
pripadamo. Obočno obrtna podjetniška zbornica Ljutomer praznuje 50-letnico svojega delovanja. Prvi poskusi povezovanja obrtnikov segajo v obdobje cehov. Največje spremembe pa so se zgodile v drugi polovici 19. stoletja. Prelomnico je v normativni ureditvi gospodarskega življenja prinesel obrtni red iz leta 1859, ki je uvedel obrtno svobodo in formalno odpravil cehe. Kot neke vrste nadomestitev za nje pa je uvedel obrtne zadruge. Za zavarovanje svojih interesov so se obrtniki združevali v strokovna društva. Leta 1922 je v Sloveniji delovalo že 60 različnih obrtnih zadrug in združenj. Po koncu druge svetovne vojne se je obrtna dejavnost v Ljutomeru in okolici dokaj dobro razvijala. In tako je prišlo leto 1968, ko so se nekateri aktivni lokalni obrtniki iz občine Ljutomer sestali na prvem zboru, kjer je bila izpostavljena problematika povezovanja zasebnega sektorja. To srečanje je bilo povod, da sta gospod Jože Kos in takratni tajnik občinskega sindikata gospod Mirko Lebarič 29. marca 1968 sklicala zbor vseh zasebnikov občine Ljutomer in na tem zboru izvolili inicijativni odbor za ustanovitev združenja samostojnih obrtnikov in gostincev Ljutomer. Oktobra 1968 je že sledila prva seja novoustanovljenega upravnega odbora samostojnih obrtnikov. Začetki niso bili lahki, vendar za veliko želje volontarskega dela in skupnimi močmi smo z leti dosegli veliko od lastnih poslovnih prostorov do organizacije obrtniških iger in še bi lahko našteval. Tako je Ljutomersko združenje obrtnikov eno izmed prvih združenj v slovenskem prostoru uživalo sloves urejenega, organiziranega in izjemno delovnega kolektiva, na kar smo lahko zelo ponosni. Tako je ostalo vse do danes. Še vedno smo zaupanje vredna stanovska organizacija obrtnikov in podjetnikov. Obrt je za razliko od povojnih let postala uveljavljen in ugleden partner vsem inštitucijam v državi. Tu predvsem mislim na ministrstva, vlado, šolstvo, davčni sistem in politični sistem. Moram pa za pretekla leta reči, da smo jim postali premočni in prenevarni. Zato je bilo potrebno izjemno organizirani obrtno-zbornični sistem zrušiti. Kar mi je seveda z sprejetjem novega obrtnega zakona, ki je prinesel neobvezno članstvo, deloma tudi uspelo. Pa vendarle, obrtniki smo hitro prilagodljivi, saj drugače ne bi preživeli. In tako je bilo tudi tokrat. Še iz najhujše situacije se jih večina reši. Levji delež podpore pri tem ima naša organizacija, ki letos praznuje častitljivih 50 let. Člani, ki so se v teh letih tvorno vključevali v delo zbornice, kako tudi tisti, ki so potrebovali njeno podporo, so bili skozi leta vedno zadovoljni z našim delom. Poslanstvo zbornice bo še naprej ostalo takšno, kot je bilo. To je zastopanje interesov članov in tvorno sodelovanje pri pripravi in sprejemanju zakonodaje, ki so povezane z obrtjo in podjetništvom. Tu se pa seveda poraja vprašanje, ali je pravično, da imajo tudi tisti gospodarski subjekti, ki niso člani zbornice, na koncu ob doseženem sporazumu ali uveljavitvi posameznega zakona, ven enake pravice in ugodnosti kot člani, ki redno plačujemo članarino. Ter z izbranimi sredstvi lahko najemamo in izkoristimo potencijale strokovnjakov za pomoč pri naših zahtevah, ki jih sami ne znamo ali ne zmoremo doseči. Menim, da so takšna srečanja kot današnje zelo pomembna. Za združevanje članov, izmenjavo mnenj, izkušenj, izmenjavo dobrih praks in tudi zato, da se ob takšnih srečanjih podelijo priznanja obrtnikom in podjetnikom za njihovo večletno prizadevanje in uspešno delo. Dobre prakse in izkušnje iz preteklosti vračamo v njeno delovanje. Zadovoljen sem, ker območna podjetniška zbornica Ljutomer znova pridobiva ugled, vrača se optimizem, vračajo se člani. Obrtniki nam znova zaupajo. V preteklih letih smo izvedli nekatere ukrepe, ki so bili pač nujno potrebni. Danes že lahko ugotavljamo, da zbornica znova pridobiva na ugledu. Se krepi, vračajo se nekateri njeni prejšnji člani. Spodbudno pa je dejstvo, da se zbornični sistem vključuje tudi mladi, novi. Prvič po uvedbi prostovoljnega članstva se je zgodilo, da beležimo pozitiven prirastek.
Ob današnjem jubileju bi se v prvi vrsti rad zahvalil vsem našim članom, ki so nam zaupali dolgih 50 let. Vsem našim ustanovnim članom, upokojenim članom, vsem funkcionarjem, ki se skozi vsa desetletja nesebično delovali v organih zbornice ter zunaj nje in s tem širili ugled naše ustanove. Zahvala tudi vsem organizacijam in subjektom, ki ste nas v teh 50 letih spremljali, nas podpirali in nam kakorkoli pomagali. Vsem tistim, pa ki so nas v zadnjem obdobju po velitvi neobveznega članstva zapustili, polagam na srce, da še enkrat pretehtajo svojo odločitev, vse pozitivne in negativne stvari, ter se nam v bližnji prihodnosti zopet pridružijo. Svojimi predlogi lahko sodelujejo pri delu zbornice in ustvarjajo boljšo gospodarsko klimo v naši državi ter v zborničnem sistemu. Veliko je v naši državi še neurejenega, zato sem prepričan, da so združene, kot je obrtno-podjetniška zbornica Ljutomer, nujno potrebna za zastopanje malega obrtnika in da takšne stanovske organizacije ne bodo nikoli propadle. Danes je rek, da smo združeni močnejši, še bolj prisoten. Zato želim še veliko uspešnega in tvornega delovanja v korist članstva ter širše družbene skupnosti. Spoštovani obrtniki in obrtnice, območne obrtne podjetniške zbornice Ljutomer, ob vašem jubileju vam iskreno čestitam in se vam hkrati zahvaljujem za vsako kapljico znoja, ki ste jih jo prelili v želji, da bi zbornica imela vsebino, ki bi svoje vrste privabljala vse ljudi dobre volje in pridnih rok. Po vaši zaslugi je Ljutomerska zbornica v ponos in v pomoč številnim članom. Posebna zahvala občini Ljutomer, zavarovalnici Sava in zavarovalnici Triglav za pomoč in finančno podporo pri izvedbi skupnih projektov, katere izvaja obrtna zbornica Ljutomer. Ob tej priliki bi se rad v imenu obrtne zbornice Ljutomer ter v imenu naših članov iskreno zahvalil županji občine Ljutomer, magistri Olgi Karva, ki nam je v vseh letih stala ob strani, znala prisluhniti težavam ter predlogom nas obrtnikov in podjetnikov in nam vsaj malo skušala olajšati naše delo. Zato je v imenu obrtne zbornice Ljutomer podeljujemo zahvalo za spodbujanje razvoja obrti in podjetništva v občini Ljutomer. Gospa županja. Iskrene čestitke in zahvala torej gospe županji in njeni ekipi. Tako, gospod predsednik, še ostaja z menoj na odru. Stopnjujemo napetost, čas bo zdaj tudi za razglasitev obrtnika leta 2018. Letos, osmo leto zapored, izpostavljamo razglasitev obrtnika leta. Tokrat torej z letnico 2018. In tudi letos so ga smeli na podlagi razpisa predlagati vsi člani območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. Priznanje pa se tudi letos podeli obrtniku, članu zbornice, za izjemne dosežke na področju samostojnega dela, osebnega dela in vključevanja v delo organizacije. Tudi letos, jasno, izbor ni bil lahek, do razglasitve pa nas zdaj loči le še nekaj trenutkov. Obrtnika oziroma obrtnico leta 2018 pa bo tudi leto se razglasil predsednik območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer, gospod Daniel Zelko. Izvolite. V posebno čast in veselje mi je, da povem nekaj besed tudi v današnji, ob današnji razglasiti in podeliti častnega priznanja obrtnik leta, območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. Večkrat je bilo že omenjeno, da biti obrtnik, podjetnik v današnjih razmerah ni enostavno. Vsak dan znova smo obrtniki podvrženi novim razmeram na trgu in to ne na področju, na katerem poslujemo, pač pa tudi na področju zakonodaje, v okviru katerem moramo poslovati.
Protnikovimi podjetniki smo bili in še bomo nosilci razvoja in napredka, tako na lokalne kot državne ravni. To smo dokazali že v času osamosvojitve Slovenije leta 1991. Prav tako pa smo to obrtniki in mali podjetniki dokazali v času gospodarske krize in sedaj po njej. Ko je gospodarstvo ponovno v razcvetu, ko je dela zadosti in nam primanjkuje le strokovnega kadra in dobrega poslovnega okolja. Saj smo nosilci razvoja in zaposlovanja. Sposobnost zbrati voljo in premagati težave je že odnegde značilnost zmagovalcev, torej obrtnikov. Zato bo tudi država enkrat morala prisluhniti malemu gospodarstvu in omogočiti ugodno podjetniško klimo, tako na davčnem kot na drugih področjih poslovanja. Obrtniki in podjetniki smo vajeni trdega dela, zato vsi prav dobro vemo, da je obrtniški kruh težko prislužen. Ali pridne roke za uspešen posel že dolgo niso dovolj. Da bi uspeli na trgu, je potrebna velika mera inovativnosti, odličnosti, ter visoka kakovost storitev in izdelkov za uspešno uresničevanje zastavljene poslovne strategije. Je potreben pogum, vztrajnost, lasten razvoj izdelkov in storitev z visoko dodano vrednostjo. Da uspeš in obstaneš, se je treba ves čas boriti. Za nove posle iskati izboljšave in razvijati nove tehnologije, ter se s tem omogočiti prednost pred tekmeci na trgu. Zelo pomembno dejstvo pri delovanju in rasti podjetja pa se mi zdi tudi kadar v podjetjih. Ljudje smo ena najpomembnejših prvin poslovnega procesa. Zato je po mojem osebnem mnenju pomembno veliko pozornosti namenjati njihovim znanju, kompetencam, varnemu delu in razvijanju pripadnosti podjetju. Pri vlaganju v zaposlene ne gre le za izobraževanje, ampak za širšo zgodbo, ki je povezan tudi s tem, kakšno klimo in kulturo razvijamo v podjetju, kakšne vrednote živimo, kako medsebojno komuniciramo, kako drug drugega motiviramo in spoštujemo. Uspešnost podjetij se prepogosto meri zgolj po ekonomskih kriterijih, dobrih bilancah, računovodskih izkazih in drugih kazalnikih. Nedvomno so ti podatki pomembni pri merjenju uspeha. Obstaja pa še druga, bolj neposlovna plat uspešnosti podjetij, ki je bistveno širši pojem kot doseženi dobiček. Odvisna je od mnogih okoliščin in venese kažejo leta, desetletja trdega dela, uresničevanja idej, lojalnosti do zaposlenih, poslovnega poguma in tudi sledenja začrtanim ciljem. Vse lastnosti dobre podjetnice premore tudi letošnja dobitnica priznanja obrtnik leta 2018. Vse našteto je vrlina družinskega podjetja Makoter iz Cvena, katere je z poslovnim poslovanjem pričelo v majhnih prostorih stanovanjske hiše na Cvenu leta 1981. Danes pa zaposluje več kot 130 ljudi in je eno izmed večjih zelo uspešnih podjetij v občini Ljutomer. In za katero moram s ponosom poudariti, da se že vrsto let v vodanje in prevzemanje podjetja zelo uspešno vključuje sin Saša, kot vodja komerciale, prevzemnik in naslednik podjetja. V čast mi je, da sta nocoj med nami tudi prva med enakimi, ki bosta danes prejela prestižni in predvsem častni naziv obrtnik leta 2018 Obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. Letos za svojo delovno predanost in poslovno odličnost prejme podjetje Makoter d.o.o. iz Cvena. Družinsko podjetje Makoter d.o.o., katerega osnovna dejavnost je proizvodnja polietilenske embalaže, je pričelo poslovati leta 1981 kot obrtna delavnica, najprej Milice Makoter, potem pa Janka Makoterja. Od leta 1996 pa deluje kot družba z omejeno odgovornostjo. Začetek dejavnosti je zaznamovalo varjenje polietilenskih vrečk v pomožnih prostorih stanovanjske hiše. Že leta 1983 je bilo podjetje primorano razširiti svojo dejavnost, pozneje pa tudi prodajni program, saj se je naglo povečevalo število kupcev in dobaviteljev. Ob tem je podjetje vse skozi vlagalo in skrbelo za razvoj, tako opreme kot tudi človeških virov.
Družba je konec leta 2017 zaposlovala 129 delavcev, delo v proizvodnji pa je potekalo v treh izmenah. Danes podjetje razpolaga 6470 kvadratnimi metri pokritih površin, od katerih je 3700 proizvodnih, 2470 skladiščnih in 300 kvadratnih metrov pisarniških prostorov. Ob tem imajo še 6100 kvadratnih metrov nepokritih površin in nekaj več kot 12000 kvadratnih metrov zemljišča, ki omogoča širitev družbe v prihodnosti. V preteklem letu so ustvarili prihodke od prodaje v višini 22,7 milijona evrov. 70% izdelkov so prodali na tuje trge Evropske unije. Čisti dobiček poslovnega leta 2017 pa je znašal 742 tisoč evrov. Prav tako so lani ponovno uspešno izvedli in potrdili presojo kakovosti po sistemu ISO 9001 in za investicije v večji meri za posodobitev opreme v proizvodnji namenili okrog 500 tisoč evrov. Prodajni program vse skozi prilagajajo željem kupcev v najrazličnejših proizvodnih panogah. Temeljni prodajni program ostajajo polietilenske vrečke in tudi polietilenska folija. Konkurenčna prednost njihovih izdelkov temelji na kakovosti, ki zagotavlja primernost za industrijsko uporabo in na kvaliteti tiska. Letna kapaciteta v proizvodni podjetja Makoter je več kot 6000 ton izdelave in dodelave različne folije v vsakem oddelku. Podjetje Makoter DOO si prizadeva tudi v prihodnje slediti svoji viziji in uresničevati zavezo. Ostati med vodilnimi proizvajalci in prodajalci polietilenske embalaže v Sloveniji ter pomemben konkurent vodilnim evropskim proizvajalcem tovrstne embalaže. Spoštovane in spoštovani, na oder zdaj le vabim podeljevalce, gospoda Zelka, gospoda Kovšco, gospoda Meha, gospoda Lampergre in gospod Županjo. Prosim, da se nam pridružite na odru, da bomo skupaj povabili tudi letošnje nagrajence na odr. Kar izvolite. In z velikim aplavzom pospremimo na oder tudi gospod Milico Makoter in gospoda Saša Makoterja. Dobrodošla med nami. Prosim, da se nam pridružite na odru in prevzameta priznanje obrtnik leta 2018 območne obrtno-podjetniške zbornice Ljutomer. Naši visoki gostje so tudi že vsi zbrani na odru. Gospa Milica in gospod Saša prevzemata priznanje obrtnik leta 2018. Iz rok naših najvišjih in posebnih gostov danes, z vašim velikim aplavzom, seveda tako je tudi prav, iskrene čestitke. Predlagam še skupno fotografijo.
Velik aplavz, tako obrtnik leta in obrtnica leta. Veseli smo, da imamo danes tudi eno žensko med nami o podelitvi tega častnega naziva. Hvala lepa. Zdaj pa prosim še gospod Milico in gospoda Sašo za nekaj besed. Lep dober večer. Spoštovane, naše podjetje je družinsko podjetje in letos praznuje 37 let. Dolga doba, bi rekli, mogoče pa tudi ne. V vseh teh letih smo veliko ustvarili skupaj z našimi zaposlenimi in moram povedati, da so nekateri dočakali polno pokojninsko dobo v našem podjetju. Najprej bi se zahvalila članom obrtne zbornice Ljutomer, kateri so nas izbrali za obrtnika leta. Prav tako bi se zahvalila svojim zaposlenim in svoji družini, saj smo skupaj doživljali uspehe in padce. Da je naše podjetje dočakalo toliko let, je botrovalo naše zaupanje med sabo, vztrajnost in velikokrat odrekanje. Obrtnik leta pomeni veliko priznanje, s katerim bomo dobili še večji zagon. Obljubim, da se bomo še naprej trudili in v naslednjih letih upravičili ta naslov. Rada bi se zahvalila vsem, ki se nam vseh teh letih stali ob strani in nam na kakršen koli način pomagali, da smo postali zaupanja vredno podjetje. Pohvalila bi tudi obrtno zbornico Ljutomer, katera letos praznuje 50 let. Tudi dolga doba. Veliko obrtnikov se je izobraževalo, iskalo pomoč in jo tudi dobilo v prostorih naše obrtne zbornice. Hvala lepa. Gospod Zeljko, še z vaše strani nekaj besed. Ob prijetem priznanju vam v svojem imenu in imenu obrtne zbornice Ljutomer iskreno čestitam, spoštovana Milica Makoter, s svojim delom ste dokazali, da si zaslužite spoštovanje, saj se spoštovanje zaposlenih poslovnih kolegov krepi tudi spoštovanje podjetja kot celote, ki bo le kot celota vas in vaših zaposlenih lahko uspešno nastopala na trgu. Hvala. Hvala lepa in še enkrat iskrene čestitke. Tako, spoštovane gospe, spoštovane gospodje, zdaj pa je čas, ko vas tudi letos vabim v ozadje našega šotora, kjer so že pripravljene tudi kulinarične dobrote gostišča Zvezda iz Ljutomera. Verjamem, da boste z veseljem in ponosom naši dobitnici obrtnici leta 2018 stisnili roko in z njo z veseljem tudi pokramljali. Zaključujemo pa ta uradni del tudi z glasbo, oktet Arion, kateremu tudi gre zahvala, da so danes z nami, se od uradnega dela poslavlja skladbo Benjamina Ipavca Domovini. Sem pa pripričan, da bodo morda kasneje kakšno zapeli za nas tudi še pod šotorom. Prijeten, danes tudi ne bo prevroč večer, vam želim tudi v nadaljevanju. Veliko uspešnih podjetniških zgodb tudi v prihodnje in lep večer še naprej. Bodi zdrava, domovina. Yeah.
bili.